V Nigeriji je minuli konec tedna prišlo do hude prometne nesreče, saj se je cisterna z gorivom zaletela v tovornjak, ki je prevažal potnike in živino. Do ponedeljka je po uradnih podatkih življenje izgubilo vsaj 59 ljudi. Ko je zagorelo, so se ljudje prestrašili. Eksplozije si lahko slišal tudi 4 km daleč. Ljudi je zagrabila panika. Tovornjak je prevažal več kot 70 oseb, potniki so vpili na pomoč. Vsi smo bili zelo prestrašeni. Ogenj se je hitro razširil in zajel tudi več bližnjih vozil. Za tovornjakom, ki je prevažal krave, sta bili še dve vozili, eno majhno in eno veliko z žerjavom. Ljudje v tovornjaku živino so vpili na pomoč, toda nismo imeli avtomobilov, da bi poškodovance prepeljali v bolnišnico. Bili smo na motornih kolesih. Mnoge žrtve nesreče so bile pokopane že v nedeljo, čeprav se je iskanje posmrtnih ostankov nadaljevalo tudi v začetku tedna. Poleg potnikov je v nesreči zgorelo tudi okoli 50 glav živine. Tam smo izkopali luknje, v katere smo položili ljudi, ki smo jih uspeli odnesti iz prizorišča. Nekateri so zgoreli do pepela. Teh žrtev ne moreš identificirati, tudi krave so zgorele. Lahko vidite, kako ležijo na tleh. Ta nesreča je bila težka. Eksplozije cistern z gorivom so v Nigeriji sicer relativno pogoste, saj so mnoge ceste slabo vzdrževane, lokalni prebivalci pa zaradi pomankanja bencina po nesrečah iz vozil velikokrat skušajo izčrpati gorivo. Leta 2020 so bile cisterne udeležene v več kot 1500 prometnih nesrečah, v katerih je življenje skupaj izgubilo 535 ljudi.